sodelovanju s slovenskim zastopnikom znamke Lexus smo prvič v 65-letni zgodovini izhajanja Motorevije za bralce pripravili prestižno avtomobilsko doživetje. Skupaj s člani AMZS smo prestiž raziskovali skozi občutke in pokrajino domačih cest ter ljudi, ki so tako kot Lexusovi inženirji predani svojemu poklicu, spoštovanju do dela oziroma sledijo prepričanju, da ničesar, v kar verjameš, ni nemogoče narediti. Tisti, ki jim je žreb naklonil srečo, so sedli za volane različnih Lexusovih modelov in v čudovitem tehnološko-vozniškem dnevu obiskali vrhunsko opremljeno slovensko bolnišnico za živali. Doživeli kulinarični presežek v vinarstvu Guerilla, kjer so jim razkrili še skrivnosti biodinamične pridelave vin, kilometrom avtomobilskega prestiža in srčne predanosti do dela pa je piko na i postavil obisk tovarne letal Pipistrel, kjer pišejo letalsko zgodovino in prihodnost s hibridnimi in električnimi letali. S tovrstnim druženjem smo pri Motoreviji želeli članom AMZS predstaviti filozofijo, tehnologijo in udobje znamke Lexus, ki je v 80-ih letih prejšnjega stoletja pod okriljem Toyote začela izdelovati avtomobile, ki se danes lahko kosajo z najboljšimi na svetu. Lexusu se je v dobrih 30 letih uspelo prebiti med avtomobilsko elito in ob tehnološko-oblikovnih, kakovostnih presežkih oziroma inovacijah nadoknaditi stoletno tradicijo nekaterih najbolj zvenečih avtomobilskih imen. Danes je znamka tudi pri nas vse bolj cenjena zaradi svojega rokodelskega pristopa, učinkovitega hibridnega pogona in pregovorne zanesljivosti. Doživeti kilometri v objemu prestiža, predanosti, udobja in uglajenosti znamke Lexus in zgodbe slovenskih takumih mojstrov so prepričali člane AMZS. Veseli nas, da smo skupaj z Lexusom izpolnili to, kar smo ljudem obljubili – perfekcijo avtomobilskega doživetja. Tisti dan je praktično vsak udeleženec videl ali začutil nekaj, kar ga je res navdušilo. Nekatere celo tako, da so si svojega Lexusa že izbrali. Ne znam nič, nisem v tehniki, ne vem, ampak rad imam pa lepe stvari in mislim, da sem se odločil enkrat spet v življenju prav. Mislim, da ste danes naredili, avtomobili imajo veliko tehniko, mislim, smo videli Pipistrel, ki je vrhunska tehnika, videli smo eno kliniko, kjer imajo za živali nadstandard in mislim, da je bilo to povezan, da smo videli plus ta levinar, to se pravi, ta biodinamika danes in to je tisti, ki ima avto za to tehniko, mislim, da smo danes videli resnično najvišji nivo v Sloveniji. Ali... Hvala. Za krasen dan danes. No. Pač perfekcija v vsakem pogledu, od začetka do konca, pa tudi danes, tako, kar ste predstavili vse, pač ste predstavili najboljše. Udobje, ja, na zadnjih zicih. Pač res proščeno, prostorno, fajn. Tako kot doma v fotelu, pa tako precej varni so, zgleda, mislim, tako zelo varni so, pa udobni. V bistvu veliko novega sicer ne, ker precej poznam že zadeve, ampak me pa presenetil napredek Lexusa v zadnjih letih. Mogu reči, da ta nov NX je pokazal res. Kaj vas je najbolj navdušilo pri tem napredku? Predvsem tiha vožnja in pa zelo udobno in hkrati čvrsto podvozje. Bi rekel poraba na začetku. Mene je presenetila poraba, ker imam prvič stik, bom rekel, malo daljša vožnja z hibridnim vozilom. In poraba mi je tudi bila fascinantno nizka, tisto, kar sem jaz vozil. Drugo pa udobje v avtu, tišina, tudi nekaj novega za me, ki sem na dizlu, tako da podvoje je definitivno za vzpostaviti. Veliko več takih podjetij bi pri nas moralo biti in vsaki so res fantastična izkušnja, da zame to danes.